Potem je tudi še ena neskladnost, recimo v prvi trilogiji branje v nadaljevanju, ki ga morebiti lahko razumemo kot domače branje ali šolsko, v drugem trilogiji ni domačega branja, v tretjem pa je. Potem recimo v vrtcih, v osnovnem, ljudsko avtorstvo, 8% je ljudskih besedil za vrtce, 60 besedil, ravno toliko je tudi besedil Miroslava Košute. Ali obstaja relevantnost? Ker menim, da nacionalna kultura in kulturni kontekst izhaja iz ljudskega in se razvija naprej v drugo izročilo. Avtorsko. Omenila bi, da zanimivo izročnega načrta iz Rajne Jugoslavije 1984, 1998 in 2011 se skoraj 30% istih besedil omenja. No, za konec pa priložnosti za izboljšanje. Predlagala bi, ker sistemsko razmišljam o književnosti, da se Zavod za šolstvo spremeni v Nacionalno agencijo za šolstvo, da se predmetna komisija za slovenščino preimenuje v Nacionalni kulturni svet, to, kar je že bila, da se strokovni svet Republike Slovenije za splošno izobraževanje preimenuje v Javno agencijo za šolsko knjigo in da se ustanovi Nacionalna agencija Republike Slovenije za kakovost v šolstvu. To bi bilo vse. Tako, zdaj smo prišli do konca teh naših prekresov. Meni so se zdaj vseeno povedni, ker so kar precej osvežili in analizirali, kar je in kako je do tega prihajalo, kar zdaj je. In seveda slišali tudi alternativne predloge. Tako da bi zdaj dali možnost za debato. Zoran. Hvala lepa. Omejil se bom na dve stvari. Prva glede dveh ravni. Pri maturi iz slovenščine opozarjam, da smo se s tem ukvarjali že leta 2010 ne, na slovenskem kongresu v Ljubljani. In kar zamerim tistim, ki zagovarjate eno raven, pa oblasti, je to, da v petih letih se ni glede tega spremenilo čisto nič. Pa bi lahko vsaj, no seveda, jasno, da mi je kolega Saksida kot že takrat prepričal in če bi rekli z Miranom Hladnikom, bistvo Slovenca je bilo ves čas v zgodovini, da smo tuje vzorce nekako primerno ponašili, tukaj se pa tujih vzorcev dobesedno s tem, ne, kar je bilo prepričino pokazano, dobesedno branil. Ne? No in dejansko seveda mi je bilo absolutno podpiram. Zamerim to je in izzivam dejansko gospoda doktorja Zupanca, ki ga globoko cenim, ker je eden od redkih, ki odločajo o zelo pomembnih stvareh, hkrati je fizik, zato je njegovo mnenje še zlasti dragoceno in tudi še uči na Kranjski gimnaziji, to je tudi moja gimnazija in to je seveda zelo dragoceno. Torej ga izzivam, da potem poda tudi svoje mnenje, ali bi bil res tak problem, strani državnega izpitnega centra, če bi na nek način poskusno preverili, kako bi izbirala slovenščina na višji ravni zahtevnosti. Omejim se pa v bistvu samo na naslednjo argumentacijo. Torej sprašujem, predvsem njega, kot v bistvu opazovalca strani. Na začetku smo slišali kolega Tivadarja, da je slovenščina na višji ravni. Res ima točke za višjo ravno. Trditev, ki jo seveda sem že takrat pred 5 leti povedal, da slovenščina ni na višji ravni, ampak na osnovni ravni, ker tisti, ki izvajate vi neko stvar za celotno populacijo, je avtomatično na osnovni ravni, se pravi točke ja, dejansko pa ne. Škodljivost je pa bistvena, čeprav je kolegica Vroš rekla, da niti niso seveda pomembne toliko naše plače in tako naprej, oziroma delovne mesta,
V dveh primerih. Prvič, če bi bila na višji ravni, če sem prav razumel, bi imeli večje število ur. Če bi bila slovenščina na višji ravni, kot je pri matematiki in tujih jezikih, bi imeli slavisti večje število ur, kar je izjemno pomembno. Zdaj, ena stvar. In druga stvar, da bi si sami privzgajali študente, ki bi bili bolj smerjeni in bolj kakovostni. Se pravi, to je dobesedno interesu stroke. Kako bi se pa dalo ta predlog, ki ga je kot veste takrat kolega Dular po moje našel kot nek kompromis, vendarle nadgraditi in uresničiti, pogledajte, zelo preprost predlog. Se pravi, če je slovenščina popolnoma utemeljeno učni jezik, prej pa nemščina, mogoče pa kdaj angleščina, trenutno je pa to še vedno slovenščina, je seveda logična utemeljitev, da bi slovenščina lahko imela 7 točk na osnovni ravni, potem imamo pa še višjo raven, ki bi imela 10 točk. Ne vidim nobenega pametnega razloga, zakaj to ne bi bilo sprejemljivo. Se pravi, slovenščina je potem dejansko, glede na druge predmete, privilegirana, hkrati imamo nadvirana. To je moj predlog, zelo jasen, ki je pa ponujem. Druga stvar, spet se navezujem na kolega Saksilo, pa tudi na kolegico Vogelno, ki ima zelo zanimive predloge, če ste videli na koncu in tako naprej. Gre pa za problem tematskega sklopa. Iz izkušnje mene kot predavatelja na, tudi pač srednješolskem učitelju še vedno, ampak predavatelja na Novogoriški univerzi, k nam prihajajo študenti, jih je sicer malo, ampak iz po moje popolnoma normalnih slovenskih srednjih šol, se pravi iz gimnazije v Tolminu, v Novi Gorici, v Vipavini in Ajdovščini, in kaj ugotavljamo. Se pravi, empirično v prvem, drugem, tretjem letniku, jaz kot veste predavatelj, ki zelo veliko povezuje, zelo težko povezujem pri svojih pač predmetih z znanje iz književnosti z različnimi pač neposlovnimi besedili, ker ugotavljam, da jih praktično skoraj ne poznajo in jih niso prebrali. Gimnazijci, ki so vsi praktično naredili splošno maturo, kar pomeni moja trditev, tudi empirično preverjena z anketnim vprašalnikom, da domače branje, ki je predpisano, se v veliki meri dejansko ne bere oziroma se preberejo obnove z interneta in dejansko, če se, za eno karjerino sem dejansko ponovil, se prebere predvsem tematski sklop v četrtem letniku. Na način dolgega branja zgubimo par mesecev. Kanon, svetovni in slovenski kanon, ki ga pa delamo skozi 4 leta, gre pa mimo in na univerzi imamo zaradi tega težave. No in se bližam k koncu, torej kakšen je moj predlog. Torej, jaz bi dejansko, kot je rekel kolega Saksiga, poudaril, da na začetku recimo določimo teh 20% kanonskih besedil, ki seveda pridejo poštev, to je isto kot domače branje, ne, se pravi za tista, za katere se zmenijo, potem pa, ne, zdaj pa seveda glede preizkusa na maturi, recimo oblika eseja, sta pa dve možnosti, da iz teh besedil je recimo ena oblika preverjanja, seveda ne vemo katerega, ne, no teza je pa seveda, da ta esej, kot je zdaj, je več ali manj vola reprodukcija. To mislim, da je popolnoma jasno. Ne. Skratka, ne bi mogla biti taka reprodukcija, ker je prevelik nabor. Drugo, kar imajo pa zdaj na poklicni maturi samo z odlomkom, se pravi drugi esej bi bil pa točno to, kar je rekel kolega Saksida, se pravi neznano besedilo. In pogledajte, sploh ni noben problem glede na to, da imamo Slovenci ogromno besedil kratke proze oziroma short stories, ki obsega v bistvu stran in pol oziroma zelo kratko, ampak celovito besedilo, neznano besedilo, lahko tudi neobravnavanega avtorja in to dati nekaj v bistvu, gre pa za to, da pokaže svoje znanje na novem primeru in to dati kot drugi možni preizkus. Se pravi, ponavljam oziroma zaključujem, to sta pa zdaj moja dva predloga. Dejansko nek sklop besedil ali kot obvezno domače branje tako naprej na začetku in neznano besedilo. To sta konkretna predloga, hvala lepa. Ja, hvala lepa. Prosim, pa ima zdaj kdo na to, ja? Je, vse so v mikrofonu, so v prsede. Ja, sem bil pa tisem.
kot srce simpel trditi, tudi da ne glavna dilema državne komisije za splošno maturo, celo najprejšnje ministrstva, če berem belo knjigo 2 in tako naprej, ker mislim, da se predlagam tudi na dveh ravneh. Torej, ta dilema je, tako kot najprejš večina stvari, je glavna tema vas slovenistov. Zdi se mi to. Torej, če bi prišlo do resne razprave in do predloga, da bi šli slovenščino v dveh ravneh, sem jaz prepričan, da najbolj seveda bi lahko malenko smišno stvar podražili po organizacijsko, kaj bi prišlo najbolj prvo. Slovenščina kot prvi predmet v učnem jeziku in tako naprej, če bi se znotraj slovenistov bi, tudi se zavljamo, ali za veliko večino in strokovno vloči za to smer, kar še tukaj skoraj znam oceniti, da druge to ne bi bil problem. So vsi drugi izvedbeni problemi, najhni problemi vse. Ta odločitev je vas ni nekaj nekaj. Če pa smem, bom rekel, tako, državni spetni centr sigurno tudi ni povira, zdaj pa bom pa se dovolil svoje osebno mnenje tudi povirati, kaj je skrena povirati. To ni mnenje, kar po funkciji direktora, levica, centra, to je kreatsko, da je moje osebno mnenje, ki brzo ljudi na tem, ja, hvala za hvala, mislim, da je še skozi malinkost učin, ko se v gimnaziji, sicer fiziko, ja, ne, to vam pa s tem hoče reči, se srečujem tedensko s kolegi v zbornici, vsa ta leta, kak sem tudi na državnem spetnem centru. Torej, po tej osnovi, kako ne rečem, po pogovorih s kolegi, po ne vem, mogoče, če smem reči, da je v mesecu si tri otroci tudi temi tu maturi, pa če malo za hec, če bi srečen, imam ženo slovenistko, tako da se te kolegi, če ga kdaj še tist, v neko našli oči, kaj reče. Ja, recimo, ja. Na tej osnovi, ne kot direktor Drica, jaz posebno, iskreno povedal, sem bil v tem delu, absolutno sem videl, da mislim, da če bi šla slovenščina, nadvira mi, da to ne bi bilo slabo za slovenščino, da bi to mora biti za slovenščino dobro. Po mojem vedenju, ne slovenist, se mi res zdi, da nam zdaj komisija za, če še številko potrebimo, tudi nekaj let 95, 94, 95, da bo najbolj nekaj čez 20, ne vem, da največ 25% generacije je šel na splošno maturo v istih časih iz gimnazij in iz strokovnih šol, so šli na splošno maturo. In mi vemo, da smo prišli do čez 40% med petleti, čez 50%. Torej, mi smo od unih časov za začetko tega skoraj podvojili delež in na koncu osnovne šole, jaz to pa za to, kar je dr. Božič v začetku, za odnoštovitev, ki sem jih za terciarno izobraževanje govoril, tako naprej. Če pogledate vi, ta odstotek, ki v Sloveniji je razdelimo v gimnazije posebej strokovne šole, pa gre na splošno poklicno maturo na 80%, pa gre na praktično vsi študirati. V 9. razredu osnovne šole, ko so še skupaj, je med njimi razlika od skoraj praktično nepismenih do briljantnih. Mi jih pa potres še počujemo v programih, seveda, pa je lahko zopet poskušal nekaj skupaj vršiti, pa vsi vemo, da se v resnici z leti šolanja razlike kvečenih povečuje, ne zmanjšuje. Tako da mi imamo najbolj res obstošni in, če govorimo res o terciarnem izobraževanju, ne grejo v tistih 68, pa še več odstotkih, niso samo gimnazici, v velik delič poklicnih programov, mi imamo tam ogromne razlike. In o sposobnosti in tako naprej. No, da se vrnem nazaj, se mi zdi tudi, ko sem rekel, da je seveda še 40% gimnazicov že bilo, zdaj malo pada, ampak mi smo tudi strokovne gimnazije, je tu vmes dober, leta tam okrog 2020, kaj se je poklicna nekoda. Torej vsaka večja srednja strokovna šola je tista rešila v čas, ko srednja strokovna šola je delna na splošno maturo, se je prva strokovna gimnazija. In hoče reči, res si mi zdi, slovenščina kot obvezen predmet, ki je razumljivo in tudi dobene dilene, ima najbolj v teh
z enim metrom, pomeriti tako velik razpon, v enih, slabo bistvenih, no, res zelo poprečnega, v onih briljantnih, jaz mislim, da je nekaj problem. Ampak nekaj, torej jaz osebno, ker sem jih tudi svojo časa zimo, da ne, da se to ne mislim osebno, mislim, da mi delamo iz središče na maturi, mogli prispevati k ravno to, pa bi se absolutno strinjal, k dvigu tistih najboljših. Ker to, kaj sem še rekel, še to mene, zdaj že dolga leta žena tudi ocenjuje, da dolga leta je ocenjevala, zunanje ocenjevalke, ki je doma brala, sobe, ki je počasno prišla ven, pa bo zdaj pa sem dobila končno mesej, ki ga človek z veselja. Kje pa sem bol sem to? Medtem, ko mučenje, drugač je pa množica mučenja, da na točke, ki nima te slovenisti, nobenega vesela, ki so vrt, ampak te je obvezno. Torej, iz teh signalov, da je moj osebno sklepanje to, ampak bistvo pa je, kaj se bo zgodil z dvema ravnima, potencialno eno ravnjo, to brez premisleka v vaših krogih, to ključno. Ne državni izpitni center, ne državna komisija, ampak ne ministrstvo, nekaj naprej, o tem bo težko odločilo, dokler mi ne boste, če boste, mi predlagali slovenisti. Hvala. Hvala lepa. Danes gotovo ne bo bo odločil. Jaz imam nekaj vprašanj oziroma nekaj pomislenov. Namreč, da je seveda so zelo slabi in zelo dobri eseji. Vse imajo moj razpon, 8 točk. Strinjam pa se, da bi bilo treba te metre narediti bolj precizne. In zato se mi zdijo konstruktivni predlogi kolegice Čoklove, ki gredo v to smer. Tako da tukaj se najbolj zna. Drugo pa je, glede, če bomo mi postavili enakovredno izbiro med slovenščino na dveh ravnih, torej, da lahko dijak izbere recimo slovenščino na eni ali drugi ravni in tuji jezik na eni ali drugi ravni, seveda tuji jezik angleščina. Kaj mislite, da bodo dijaki izbirali? Ne vemo. Vemo, ker imamo izkušnje opazovanja in doktorske disertacije, ki pravijo, da slovenščine ne vrednotijo posebno, da se za angleščino nekam pride, slovenščino se pa ne. In bodo seveda primarna izbira angleščina na višji ravni in slovenščina na nižji ravni. Za šibko, za vest, kulturno, kakršnokoli in vrednostne sisteme, ki jih opačamo, se nam to ne zdi posebno dobra rešitev. A to se pravi, da boš nacionalno zavest rešvala s tem, da usiljuješ vsem neko raven, ki ni ne višja, ni ni nekaj? Nima, ne usiljuješ, ampak da usiljuješ, da veš, da ni nekaj. Prosim, kako? Pravno, če bi lahko poslušali. Ne, se debatiramo zdaj, jaz mislim, da imamo samo predavljanje in odgovorje. Ja, nič ne bi usiljevala, smet se moramo, kaj razumemo kot standard znanja za slovenščino. No, in razločen pravno glede te ravnine, koliko bom reči statistiki, ne, niso tako zelo navdušeni na osnovno in višjo ravnino. To se je meni zgodilo ravno na izpitnem centru, ko je rekel, da sploh ni slabo, če merite od 1 do 8. Ne. To konkretno statistiki o tem govorijo, ko sem smislil, da se ne strinjava, ne, in tu so stvari, ki mislim, da so za razmisliti. Torej, ali bomo mi, samo vprašanje, jaz upam, da ni bilo narobe razumljeno, zato sem tudi ladjo narisil. Zdaj, lahko mi statistiko marsikaj izmerimo. Tudi lahko dosežemo, da bo na višji ravni, da bodo tudi ocene boljše. Ampak mislim, da je bilo jasno povedano. Korelacija med uspehom v šoli je približno tako kot na maturi. Drži to. Ne vem, vprašam. Če smem jaz tukaj samo, s podatkom? Samo sprašujem, ampak to no, bude zaključen, ker moj namen ni zdaj samo biti približno, čeprav sem zdaj v tej funkciji se ne jemnem tega, niti čustva, da nisem vezan na osnovno ali višjo raven ali na eno raven. Ampak
Kar je problem, ki se meni osebno vidi, je, ali mi z višjo ravni odvignemo konkretno jezikovno znanje in zmožnost v slovenskem jeziku. Tega, ja, tu ne bi bil tako prepričan. Ne. Jaz sam sem za to, da se mogoče s to stvarjo poskusi, ne, sam, ker številke so lahko zelo, zelo manipulativne. Ne. Tudi ne bi bil tako prepričan, da je osnovna in visoka raven tudi pri drugih predmetih vse tako počes rešila. To je moje osebno opažanje, ker če ne bi potem moralo biti znanje določenih predmetov fantastično, pa tudi kolegi iz drugih predmetov se pritožujejo, da samo znanje ni tako zelo odlično. So pa potrebne raziskave. To se strinjam in tu sem vesel, da imamo tu zdaj konkretne podatke. Zdaj moram še to skratka, če ni, to bo kolegica potem me dopolnila, ali ta korelacija obstaja ali ne. Je zanimiva ta, da pa je odpravila diskriminacijo fantje punce. Ne? To je druga stvar, ki sem jo sam pobral. Ampak tu bi sam še eno stvar, ali pa nič, kar bi povedal, da vam ne bom, odzemal besede, ker sam tu ne bi rad niti približno hotel, ampak kar. Samo korelacija četrti letnik matura. Statistika je pokazala, da imajo v četrtem letniku tako in tako oceno, na maturi pa isti kandidati dobijo 20% nižjo oceno. V nasprotju z angleščino pa matematiko celo, kjer imajo, je pa korelacija čist jasna. Približno plus minus 2-3% dobijo več ali pa manj glede na oceno v četrtem letniku. Potem je pa še en problem, ki je pa še bolj v nebo vpijoč, je pa ta, da če gledamo homogeno skupino zlatih maturantov, ki imajo same petice, in zlati maturant, ki nima vseh točk, zgubi točke samo pri slovenščini. Ja, ampak veste zakaj? To veste zakaj? Povejte. Ja, zaradi jezika. Ja, in to je to, glede. No, ampak tu mi zdaj govorimo o jeziku, ne, in ga izvzemamo, na drugi strani pogradi pa, da jezik obvladajo super. Ne. Ker to se je, mislim, to se je pokazalo, kakorkoli pri vseh teh. Jaz ne pravim samo na glas, razmišljam. To je stvar, ki je meni rahlo nočem, enostavno, da bi prehitro nek zaključek sprejeli in potem na koncu se dejansko rekli, aha, nismo nič dosegli. Ne? Ker tu pretirana prestižnost, ne vem pa, zdaj kolega Sacida Igor ve, ne? Glede Cankarjev, jaz ne vem, kakšne so raziskave. Če pogledam osebne izkušnje svojih sinov, to se odločijo 2-3. Na ljubljanski šoli in to ne na slabi šoli. To je stvar, ne, zakaj sem to omenil, ne, ker je bilo omenjeno količino, govorimo o kritični masi, jaz nočem nikako, jaz se strinjam, da moramo prestižnost dvigovati. Imamo že sprejšeno 7000 maturantov. Če še to zmanjšamo, ali, ne vem, ker Angliž imajo 3% kakovostnih piscev. A mi si to lahko dovoljamo, ali ne bi vseeno kot narod, ki je vseeno dvigoval in se hvalimo s tem, da imamo znanje na višjem nivoju in da je to znanje višje, ne, ali ne bi vseeno letnico dvignili za eno akcijo. Samo o tem razmišljam. Zato to zadevo polemiziram, da sem že tiho poslušal naprej. Ja, če lahko še, ja, se tega No, gledajte, gre za preprosto vprašanje, če si dal besedo, zelo nakratko. Gre za preprosto vprašanje, jaz se ne bom ukvarjal se, koliko besedili bi delali, kaj statistika pokaže in ne vem kaj vse in kako vsi morajo po defaultu, če rečem po najstežko, tako po moj dejo, ljubiti slovenščino, zato me mora imeti na višoki ravni. Jaz sem govoril o dveh tipih priprave na maturo. To edini očitno v tem prostoru razume Zoran. Če imate vi dva tipa priprave na maturo, temeljno raven, ki je recimo bolj reproduktivna in je usmerjena v to, kaj naj bi neki izobraženec znal potem, ko gre zaradi mene na fiziko, kemijo, arhitekturo in tako naprej. Potem je to temeljna raven, za katero ne potrebujete tematskega sklopa vsako leto ponovnega, ne potrebujete študija kot koncepcij vsako leto nekih priročnikov in tako naprej in tako dalje, ampak imate stabilen nabor od prvega letnika naprej, kjer se stvari utrjujejo. To je en, recimo temu bolj problemsko reproduktivni tip pouka književnosti. To je mednarodna matura, temeljna raven. Najbrž mi lahko zaupate po četrt stoletja dela s
stotinami dijakov, da znamo ceniti, kaj pomeni matura na dveh nivojih slovenščine. Kaj je temeljna raven tam in kaj je višja raven in čemu je namenjena. Višja raven bi pa pomenila veliko bolj problemsko nadgrajevanje te temeljne ravni, naprimer ob neznanem besedilu in predvsem v homogenih, vsaj deloma homogenih skupinah pri pouku, kar pomeni, da se vam homogena, da se vam izrazito heterogena populacija, ki vam pride v gimnazijo, v neki točki, ne vem kdaj in ne vem kako, ampak vendar ne mora razdeliti vsaj v nekem delu na dve skupine ali drugače. Z eno skupino boste utrjevali malo bolj temeljne reči, z boljšimi, bolj nadarjenimi, ki jih mi v našem sistemu nasploh skupljamo pisati, nam to najlepše pokaže, boste pa delali zahtevnejše bralne naloge. Ne vem, kjera matematika je še pri tem treba. In še poskusi so bili narejeni in so delovali. Dvoravninska pouka, ki že je to tudi delo. Ja, moj temeljni pomislek ostaja. Drugi pomislek je, če bi zdaj resnično nek nabor besedil naredili, ki bi prišel v poštev za maturo, bi še toliko znanja in ne vem, razgledanosti po literaturi in po kanonu do ne imeli, ker bi delali samo tistih 20 besedil. Torej, to je drug tak razlog. Ja, prosim. A se lahko oglasim, prvi se mi zdi, nisem razumela, kaj je profesor Božič me razumel, očitno me razumel na dobe, ampak rekla bi takole, da pravzaprav smotr pouka slovenščine na gimnaziji prav gotovo ni to, da vzgajamo bodoče slovenščine. Teh bo hudo malo in te se bodo že našli. Mislim, da nas zato ne sme skrbeti. Mislim, da je temeljni namen pouka slovenščine na gimnaziji, da prav vsakemu Slovencu, ki nas ni toliko, da neko sposobnost razmišljanja, govorjenja, pisanja v svojem jeziku. In mislim, da je pa pravzaprav ne razumem, da nobenih pomislek vse, jaz sem tudi mislim, sem za razmišljanje vse slik, ampak vem, da ko sem v osnovni šoli hudo, hudo nasprotovala tej delitvi otrok na skupine po nekih, ne vem kakšni imaginarni sposobnosti, ne, da so mi rekli, tiho, bodi, tiho, bodi, ja veš, da je to proti vsem pričakovanim standardom. Zdaj moramo mi to razdeliti pač po... Pa sem lahko rekla, jaz mogoče še to razumem pri matematiki. Ne morem pa razumeti slovenščine, ki pa se je otrok, ki ne živi tako zelo v vojnih razmerah, nauči slovenskega jezika kot od sošolcev. Odhod se bo naučil, če ne bom imel tega vzora. In hvala Bogu, mislim, presrečna sem, da je na osnovni šoli bil to propadel projekt. In da so vsi priznali, da je to propadel projekt. Vse ni res. Mislim, da je. Kajti tudi takrat, ko sem jaz profesorce, ko sem delala raziskovalne naloge, mislim, da je kar to povedal ten tak, zelo, ko sem delala za osnovno šolo, da raziskovalne naloge pač po projektu Mora, da sem potem zelo, zelo spraševala profesorice, kakšne razlike med slovenščino na osnovnem nivoju, na višjem, pa je bil tak največji primer, sem izdel, da na osnovnem nivoju se ne učijo povedkovega določila, na višjem pa. Kaj bi bilo praktično, vedno, nimamo raziskav, ampak srečujem se vsak dan tako z otroki, ki pravijo, da rajši berejo v angliščini, ker je to lepše, ker se lepše zveni. Njihovi starši pač pravijo, da ne računajo, da bi se bilo treba te slovenščine učiti, ki jim govorijo tudi te raziskave o enim v slovenščini. Zdaj, mislim pa, da se s tem vzamemo tisti osnovni naš temelj, kaj ti nobeno drugom jeziku žal ne znamo tako dobro niti razmišljati, niti čustvovati kot v slovenščini. To se res ta pomanjša, niža se ta raven. Mislim, ne vem, ti razlogi pa sem zaenkrat mi zdi dovolj prepričljivi. Zelo se pa strinjam s predlogom gospoda Božiča, razmišljam in tudi, da bi se maturo, maturo gledali, neka interpretacija neznanega besedila. To se mi zdi izredno kvalitetno. Jaz bi samo eno na faktu, Brane me je upozoril,
jaz sem napako naredila. Vprašanje, relacija četrti letnik pa matura, je bila teh 22%, ki so prekrajšani prstoječeni, manjša skupina in sicer z Bežigradske gimnazije 10 gimnazijskih razredov. Ni bila za slovensko populacijo, tako da se jaz upravičujem. No, se je tudi jaz ravno to bi rad izpostavil, ker jaz vem, da sem zdaj sem kot nor gledal ta poročila in nikjer nisem videl pri slovenščini nekih blaznih odstopanj. To je, mislim, da posebej poudarimo to, da dejansko ni tako drugače kot matematike, to se pa strinjam, so določene gimnazije, vem, so boljši kandidati prekrajšani. Ja, ampak to je zdaj vprašanje, kaj je boljše, ne, zato jaz tu malo vagam, ne, tako da, ne vem, kolega Tunar je še pa kolega Šinec, najprej kar so se pa potem kolega Tunar. Tako je. Anučko, jaz bi samo tole.